Omenili ste, da glede pač prvega dela, da ste vi za projektno sodelovanje. Ampak je bilo tudi strani drugih strank izražen, da bi bilo projektno sodelovanje konkretno mogoče na teh glede varčevalnih ukrepov? Ste se glede tega... Mi smo se glede varčevalnih ukrepov rekli to, da ko bo znan rebalans proračuna, se dobimo skupaj na enem delovnem posvetu in ugotovimo, ali, ali imamo podobne, kje imamo podobne ideje in kje, kje se razlikujemo. No? In jasno, ne, če bo kakšna od naših idej koristna, jo lahko seveda pozitivna Slovenija, ki je v parlamentu, uporabi. Ne? Jaz sem zelo jasno poudaril vsem strankam, ne samo v politični Sloveniji, ampak vsem v javnem političnem prostoru, stranki, ki so v parlamentu. Vse stvari, ki smo jih mi delali, vsi še nedokončani zakoni, vsi osnutki zakonov in predlogov, ki so bili v naši poslanski skupini, so javno dobro. So na razpolago vsem. In lahko vzame kdorkoli, ki se lahko prilagodi in vloži v zakonodajno proceduro. A pa ste kaj konkretno govorili o varčevalnih ukrepih? Strinjali ste se? Ja, mislim, da ostali so poudarjali predvsem ta socialno komponento varčevanja. Ne? Socialno komponento varčevanja, medtem ko smo mi mogoče poudarjali bolj ta tudi ekonomski vidik varčevanja. Ne? Nas, kot sem rekel, se skrbijo določene stvari pri tem varčevanju, tudi z vidika socialne vzdržnosti, ampak še bolj pa nas skrbi to, da bo to varčevanje zapeljalo Slovenijo v spiralo negativne gospodarske rasti, kjer bo situacija še težja. Medtem ko so predvsem Trs, Pozitivna Slovenija in stranka, demokratična stranka Dela, so predvsem izpostavili ta vidik plač, torej plač. Mi tega nismo toliko izpostavljali, zato ker mi smo prepričani, torej jaz sam z veliko verjetnostjo napovedujem, da bodo pri plačah prišli do zamrznitve. Ne? Do zamrznitve ali kakšnega res minimalnega zmanjšanja. Ne? Ampak verjetnost zamrznitve. Ne? Jaz mislim, da je ta Janševa bitka okoli plač bolj politično motivirana. Ne? Motivirana s tem, da se naseli strah v javnih službencih. Da se jih disciplinira. Grožnost z odpuščanjem je grožnost s tem, da se je po njihovem mnenju nabralo preveč nevarnih levičarskih elementov javni upravi, da jih treba počistiti. Ne? To bojo delali. Ne? Z ali pa brez varčevalnih ukrepov in na to morajo biti parlamentarne stranke še posebej pozorno. Sam bi pa tule citiral londonski The Economist, ki je pred kakšne pol leta, to je zelo, zelo liberalni časopis, ne, ki je v zvezi z javnimi službenci enkrat, ki je zapisal naslednje. Naj se evropske vlade nehaj ukvarjati s tem, kako bojo odpuščale javne službence, ker tega nikoli ne bodo storile, zmogli storiti, ampak ne se ukvarjajo s tem, kako jih narediti bolj učinkovite. Jaz bi tudi tu, seveda, ne, je treba reči, da vse ste videli, ne, ta zgodba, ki jo pelje ministrstvo za visoko šolstvo, za vse šolstvo, pa še kulturo, pa ne vem kaj še, ne, podzemne jame in da pa ne vem kaj, ne, ministrstvo dr. Turka, ne, se je gospod dr. Turc, minister, pohvalil na Twitterju, da so rešili že skoraj vse odvečne učitelje. Ne? Torej, če so jih rešili, v čem je potem vrčevanje? Se razumemo, ne? Če so jih rešili, v čem je vrčevanje? In sa džunaj se jih rešili s tem, da imajo plače, da imajo neko delo zagotovljeno, s tem tudi plačilo. Ne? In če so jih rešili, potem ne vem, kaj bodo prišparali, pa prosim vas, ne želim si, da bi ne želim nobenemu od učiteljev slabo, bog vali, ne. Čeprav je to treba le reči, ne, da se moram spomniti besede Irme Pavlin Škrebs, ki je, kot veste, bila zadolžena za krčenje javne uprave, ki ni samo več kot enkrat protestirala proti temu, da ona poskuša
na blag način, predvsem preko upokojevanja, zmanjševati javno pravo, po drugi strani pa ministr za šolstvo relaksira kriterije in obremenitve in zaposluje nove ljudi. Tudi to je bila neraščiščena zgodba prejšnjega mandata. Ampak zdaj, če sem noter, potem je jasno, da ne bojo prihranili nič, če bojo odpustili, potem jim zagotovili neke druge vire prihodkov, ki so lahko samo javni prihodki. Sploh kakšen ukrep, mislim, čeprav vlada še z meni konkretno ni šla v javnost, ki bi bil za vas sprejemljiv, pa bi rekel, to je pa dobro? No, veliko tega je, jaz nisem govoril o stvarih, ki so dobri. Ne. Je več dobrih polj, kakor slabši? Je, to je zdaj težko. Ključna zgodba je, da mi menimo, da je koncept pristop napačen. Ključna zgodba je v tem, da mislimo, da je treba absolutno zamrzniti plače. Ne? To mislimo brezvoljno. Ključna zadeva je v tem, da mislimo, in da tam bo tudi prišla vlada, ne? Mi glede, ker bistveno dne ne bo prišla. Ne? Če ne noče, če noče se soočiti z referendumom. Ključna zadeva je, da je mogoče marsikaj prihraniti. Ključna zadeva, ključna reforma, ki jo noben ne upošteva, je ta, da bi mi morali reformirati lokalno samoupravo. Res. Mi imamo 210 občin. Cela vrsta občin ni sposobna upravljati svojih nalog ali pa upravlja fiskalno, torej iz velika finančnih virov, neracionalno. Tega ni v projektu. Ne? To je za 2-3 leta. Recimo do prihodnjih volitev bi lahko to. Če so pripravljeni iskati konsenz na tem, da v načelu zmanjšamo 210 občin na tam okoli 120, plus minus, je, smo mi z vsem srcem pripravljeni sodelovati. Ampak tega noben ne omenja. Kaj pa cene, ki so v domeni, še tist minimalno vlade, naraščajo, predvsem energije, energentov, ja. Komunalni storitev? In tudi tu mislimo, da je da v tem trenutku, da so sredstva, da bi v tem trenutku morali te cene držati dol. Ne. Menimo, da je v komunalni sferi še vedno izjemno veliko rezerv in da te cene, ki vplivajo na življenjski stroški vsakega posameznika, bi morali držati dol. Ne. Gotovo. Ne. In zagotoviti tudi večjo konkurenčnost. Je pa nekaj teh cen dvigovanja posledica prejšnjih odločitev, ne, tudi na lokalnih ravneh, ki so bile neuspešne. Ne. Če je neka občina ali pa skupina občin se ne uspela dogovoriti o novem ustreznem primernem odlagališču odpadkov, ne, potem mora zdaj odvažati te odpadke na neko drugo deponijo oziroma drugi center, ki mu to bistveno bolj zaračuna. Ne. Tako da tu je zadeva problematična. Tisto, kar je, bi rabil proračun, bi rabil neke vrste, neke drugo čiščenje. Jaz sem sedaj bil v vladi približno 10 let in v teh letih bi kot okoljskemu ministru 6 let sem bil tam, ni uspelo, ne, več kot opozoriti na dejstvo, da imamo mi, da mi subvencioniramo in podpiramo nekatere dejavnosti, recimo z ministr za kmetijstvo, z ministr za okolja, pa ponovno plačujemo to, da bi odpravljali negativni učinke teh dejavnosti. Mi dvem subvencioniramo, kaj s tem onesnaževanje tal, obenem pa, bi rekel, subvencioniramo ukrepe za čiščenje podtalnice ali površinskih voda, ki smo jih prej subvencionirali sredstvi onesnažili. Ne? In tako naprej, in tako naprej. Veliko krat se zgodi, ne? Tudi zdaj bomo, lahko bi rekel, plačali dvojno, če bojo odpuščali ljudi, bodo pač morali plačevati, bojo pač plačali iz nekih drugih virov, iz blagajne za brezposle in tako naprej. Tega je veliko. Ne? To bi se veliko dalo narediti s prehodom na
programski proračun, ki je ta prehod je nedovršen. Kar pa zadeva konkretne ukrepe, jaz jih imam tu pred sabo, cela vrsta teh malih ukrepov je možno brez zadržko predpreti. Enotni pristop spodbudam za upravo javnega potniškega prometa, zakaj ne? Uradnika, racionalizacija aktivnosti v okviru veterinarsko-higienske službe, zakaj ne? In tako naprej. Cela vrsta teh zadev, ki na koncu prinesejo nekaj prihrankov, ampak ti prihranki so zgubljeni v dejstvu, da se ne pristopi k nekaterim stvarem, ki bistveno bolj vplivajo na to. Ne? Tako da nasprotno ne, da če bi šteli kvantitativno, kaj podpiramo, kaj ne, ne, bi celo morali povedati, da je od teh ukrepov, recimo, jih 70% podpiramo in 30% ne, ne. Ampak med temi 30% je en ukrep, ki ga ne podpiramo, ki je odtehnil do vseh komunih 70%. Ne. No, ker recimo cena benzina se že odraža pri socialni oskrbi, recimo obiski oskrbovancev so šli zdaj s 1. aprilom za cirka 20% gor, ne? Seveda, sej to je... Pokojnine so zamrzene, vsi ti so zmrli in tako bojo ti ljudje zdaj... Zdaj, to je velik problem, na katerega smo nekateri opozarjali vse skozi. Mi smo imeli, dobesedno smo spodbujali politiko razpršene poselitve, ne? Približno 15 v območju 10 do 15 minut od avtocest. In ljudje so v skrbi za reševanje stanovanjskega problema se selili 20, 30, 40 km iz Ljubljane v bližino avtocest. Če vidite pozidavo ob Dolenjski avtocesti, če vidite pozidavo ob Štajerski in tako naprej, ne? Boste videli to. In zdaj ljudje se vozijo 40 km na dan. In ob teh cenah benzina in goriv seveda so dobesedno, bi rekel, postavljeni na minimum. Ne? Kako to stori zdaj, je težko. Torej, prav gotovo povečevanje trošarin ne bo več možno, to je jasno, kar mir izčrpa. Po drugi strani pa nobenega koncepta o javnem prevozu. Nobenega. Zopet tu plačujemo stvari, ki se niso zgodile prej. Pa ne bo to, da ne bi krivil še konkretne vlade, vse vlade od leta 2010 recimo naprej. Oziroma 2000 niso storili nič na tem področju. Ne? Ljudje se vozijo z avtobusi, vlaki se ukinjajo. Ni kratke rešitve, ne? Zato sem rekel to, okoli nizko ogljične družbe. Še kakšno vprašanje? Če ne, še to zaključil, da je iz sodelovanja, ne? To ste rekel, ne? Pri teh sodelovanju, kot rečeno, že pogovarjanje je korisno, no? Samo po sebi. Ne. In mi bomo se pogovarjali z njimi še naprej. Ali bo iz tega kaj rastalo v smislu tišnjih dobrih pobud, ki se lahko kdo uveljavi v parlamentu, to boljše. A pa si upate ne povedati, če boste lahko konkretno glede varčevalnih ukrepov se tudi skladili, da boste lahko enotno nastopili? Ne vem. In tudi poglejte, kaj če enotno nastopati za resom. To je najmanj. Poskušajte se uskladiti z pozitivna Slovenija in SD se ne uskladite na tem. To je pomembno. Tudi, da če se mi uskladimo s pozitivno Slovenijo in TRS-om in LDS, 100% namrčevanje ukrepih, ne? To je nič upremljali s tem, če se SD in pozitivna Slovenija v parlamentu uskladita 30% o teh ukrepih. Ne? A pa mislite, da je mogoče tudi problem, recimo, da sta SD pa pozitivna Slovenija ne uskladita, zaradi pač tega, da na nek način se kaže, kot da Janković hoče biti vodja opozicije, pa nekako daljšo tradicijo po drugi strani? Ja, vidite,
Očitno nekateri to dojemajo, kot sem poslušal tega vodje poslanske skupine gospoda Webra, ne, kdo je res prava leva stranka. Ne? Kdo je res prava leva stranka? To je očitno nek prestižni boj, ne? Ki pa nas ne zanima. Moj poziv tega, na tem sestanku javno je bil, da se poslušajo pogovarjati v parlamentu o parlamentarnih zadevah. Sicer pa mislim, da tu kdo je vodil opozicije, kdo ni vodil opozicije, je zdaj vprašanje, vprašanje, ali pozicija Slovenija, ki ima več poslancev, ali Pahor, ki ima daljšo tradicijo, ampak v nobenem primeru si ne predstavljam, iskreno rečeno, da bi vodja opozicije, parlamentarne opozicije, bil izven parlamenta. Ne? Mislim, da je vseeno malo provokativno vprašanje. Vogrin Simčič, ki je bil Vrnberg, bi... Naše mnenje je, da se tu ne gre igrati z zadevami, če oba bi morala odstopiti. O tem pa bi morala razmišljati tudi Mitja. Kaj pa, če bi druga stranka sprejela za svoje dva? Da, njihova... Neparlamentarne, da pride na ta način v parlament. Kaj bi s tem storila, kaj bi s tem dobila, ne vem. Ne? Katera neparlamentarna stranka bi jih sprejela, ne? Ne vem, vem, da jih zares gotovo ne bi. Ne? Pa če tudi bi izpadla še z kakšnega občinskega sveta. Ne, to je nekako ne. V zvezi s to vprašanjem ne, je pomembno eno vprašanje. Ne? Vsak poslanec, ki ga zalotijo pri nekem nečednem dejanju, preteklosti ali danes, bi se mogel vprašati, kako to razkritje vpliva na njegovo poslansko funkcijo. Ali mu omogoča nemoteno upravljanje poslanske funkcije ali ne. In če mu takšne poslanske funkcije ne omogoča nemoteno upravljanje, bi mogel voditi. In obeden od teh ključev z Malinčem, recimo, tega on to ne omogoča. In to je to. Izgubil je tisto elementarno, etično, moralno verodostojnost, ki bi jo poskupil poslanc mogo imeti. Posel Bogovi tudi predolguje sledovni skup slavost, da moramo biti poslanci. Ne, jaz nisem, torej čega, okoli Bogovina mi nismo govorili, kako so se zmenili, kaj so se zmenili, kakšna je njegova pozicija, ali bo šel, ali ne bo šel, ali bo odstopil, to so da je njihove zadeve. Ne? To je pač kriterij, ki je postavila pač DLGV, ne? Da prav, posebej, to govori o neki drugi stvari. Ta stvar je ta, s kakšnimi tveganji se srečujejo določene stranke, ne, ki so na hitro nastale, ne, ali pa ki so na hitro sestavile svojo kandidatno listo. Ne. Ko sploh ne vedo, koga pravzaprav so vrstili na listo. Vprašanje verodostojnosti, ključno vprašanje. Hvala lepa.